Pozdravljeni na drugi izdaji knjižne desetke. Danes smo se odločili za eno prav posebno temo. In sicer smo jo naslovili Sodi knjigo po platnicah. Zakaj? Zato, ker sva obe mnenja, da ima sam izgled knjige tudi en velik pomen za bralce, kaj ne, Maja? Ja, Uška, tako je, se popolnoma strinjam s tabo. Res je, da je pogosto, če ne kar največkrat, izgled knjige tisti, ki je pomemben, tisti, ki nekako je odločilno dejstvo, da knjigo bralec oziroma pač potencialni bralec sploh vzame v roke in se odloči za njo, kajti še vedno smo ljudje vendarle bitja, ki radi primemo knjigo v roke, jo potipamo in tudi ne samo občudujemo sam izgled in vsebinsko zasnovo knjige, ampak tudi način, kako je knjiga izdelana, toplino, ki jo knjiga izžareva, ki jo nekako daje, energijo, ki jo daje in ta otip in ta kontakt, prva, ena na ena, pravzaprav lahko temu rečemo, roka na knjigo, stran na knjigo, je nekaj, kar doprinese, se mi zdi, na oblikovni plati eno ključnih in še vedno tistih prvinskih netečnih stvari, ki jih knjiga nosi sabo in jih vedno bo nosila in res tista življenjska energija, ki se pretaka skozi platnice, skozi papir in skozi naslovnico, ki je lično in lepo oblikovana. In tudi za bibliofile, torej knjigoljubce, igra to izredno veliko vlogo, namreč radi se pohvalijo oziroma lahko rečeva, kar pohvalimo, da imamo v svoji zbirki kakšno lepo knjigo, ki je lepo oblikovana, ki ne le, da je vsebinsko dovršena, temveč to izraža tudi njena zunanja podoba. Je pa res, da včasih na slovenskem trgu, saj če sledimo tudi tuji knjižni produkciji, velikokrat pogrešamo malo izvernosti pri oblikovanju knjižnih platnic. Namreč veliko je nekih tipskih, torej oblikovane so po zbirkah, tako da bi se tudi tu dalo še kaj narediti. Čeprav, mi dve sva spet pripravili vsaka svoj kupček petih knjig. Vsaka svoj izbor. Tako. Ki vam jih bova danes predstavili. In ki naj ne bi bilo sram postaviti domačo polico in se z njimi pohvaliti, da izstopajo tudi po vizualni plati. Tako kot se včasih zbirke zelo rado, lepše zbirke, predvsem klasiki slovenski, da nekako nastaviš na tale najni izbor, se mi pa tudi zdi, da a ne, Urška, da bi bilo fajn imeti tole na polici, da se tudi to vidi, ne? Tako je. In tudi kot prejšnjič bojo vse knjige v opisu videoposnetka zapisane, torej z naslovi, z avtori, z založbami in zraven opremljene s povezavami do Kobisa in mora biti tudi Biblosa, če obstaja e-knjiga. Tako, pa poglejmo. Moj prvi izbor, moja številka ena, kar se tiče lepo oblikovanih knjig, je knjiga iz mojega otroštva oziroma knjiga iz osnovnošolskih dni in sicer Neskončna zgodba Mihaela Endeja, ki je izšla leta 1987 pri Pomurski založbi in Mladinski knjigi. Zakaj je ta knjiga tako posebna? Gre za fantazijsko pripoved, torej za delo, ki ga preveva fantazija, pomešano z realnostjo in sicer govori o dečku Bastijanu, ki se zateče na podstrešje in začne brati neskončno zgodbo. In ta knjiga je neverjetno lepo oblikovana in kar je zanimivo, črke so tudi v različnih barvah. Zakaj? Ker se tako ločuje tisto, kar se dogaja v realnosti in tisto, kar se dogaja v fantazijskem svetu, čeprav se ti dve plasti tudi potem prepleteta.
No, in vsako poglavje je tako kot v kakšnem srednjeveškem rokopisu, takole okrašeno s čudovitimi inicijalkami. Ta knjiga je res tista, ki me je nekako popolnoma začarala in velik del tega je tudi pripisovati njeni fizični podobi. Tako da to je prva lepih knjig, ki se nahaja tudi v moji osebni zbirki. Moj prvi izbor pa je knjiga Josepha Lloyda Carra Mesec dni na podeželju. Primerna knjiga pravzaprav za čas, ki prihaja, torej poletni dnevi, ko tudi mi razmišljamo, da bi se odpravili, če že ne v tujino, pa vsaj na podeželje. Izbrala pa sem knjigo zato, ker je ilustracija oziroma naslovna naslovnica delo naše avtorice slovensko-angleškega rodu, in sicer Lare Houghton, ki pa je hči Sonje Porle, zelo znane slovenske popotnice in etnologinje, zaljubljene v Afriko. Zakaj omenjam Afriko? Zato, ker je ravno Afrika in pa botanika tisto ključno, kar naredi Larino ilustracijo nekaj posebnega. Motivika izhaja predvsem iz afriške kulture, afriškega tekstila, afriške energije in afriškega motiva, ni nekako podkrepljena tudi seveda z botaničnimi elementi. Gre za zelo priznano, mlado sicer, a že uveljavljeno slovensko-angleško ilustratorko, slikarko, ki se je že proslavila z knjigo Herbert, slikanica, ki je bila nagrajena, sicer je najprej šla na Portugalskem, potem pa seveda prevodi naprej in nagrade dalje, in pa z Stoletno ribo Albo. Skratka, dekle ima resnično dober občutek za sliko, izostrene detajle, nijanse, ki so izčiščeni in tudi dober smisel za vsebinsko ujetje samega duha tele knjige, ki se dogaja, če na hitro opišemo vsebino, na angleškem podeželju, in sicer vojak po prvi svetovni vojni, ko vlada tudi nasplošno žalost, depresija, precej uborno duhovno stanje, se pač odpravi na nek način sanirati sam sebe, telesno in duševno, in se popraviti na podeželje, ampak ne gre samo na dopust, temveč s pomočjo umetniškega pristopa oziroma s pomočjo umetnosti, namreč restaurira za oborno plačilo sicer fresko v stari vaški cerkvi in tu je potem tista ključna motivika, ki se začne dogajati v njem. Poletni utrip, poletna toplina, poletna energija, poletni mir, skratko, vse to zelo zdravilno funkcionira na njega in je fajn knjigo prebrati nekako, nič posebnega se ne dogaja, pa vendarle se dotakne našega srca. Tem, ko sama naslovnica nekako dost konkretno ponazori vso to zgoščenost, vso to združenost raznih elementov, ki vplivajo na samo osebino in na samo zasnovo knjige. Lepa knjiga, izvrstna ilustratorka in še podarek tega slovensko-angleškega rodu, ki točno ve, kaj dela in je njena slika oziroma njen izraz resnično kvaliteten in priznan na širšem nivoju. Moja druga knjiga, ki je lepa tudi na pogled, ne samo od znotr navzven, oziroma ki svojo vsebino, čudovito vsebino, žari tudi navzven, je pesniška zbirka Romane Ercegovič Tolmuni nežnosti, ki je izšla pri založbi Kiara. In sicer je prelepe podobe tej zbirki dodala Simona Čudovan s svojimi res prelepimi slikami. Gre za zbirko neverjetne poezije, ki je res odmeva globoko v bralcu oziroma z bralcem, resonira na različnih ravneh in je res prav posebno doživetje. To doživetje bo gotovo ne bi bilo tako brez te podobe. Že sama ilustracija izraža tudi
pesmi, kakšne so, zazrte predvsem navznoter v človekovo duhovnost, samega vase, v naravo, ki ga obdaja in ki tudi z njim komunicira na prav poseben način. V glavnem, res prečudovita knjiga, odlično branje in nekaj takega, kar res ostane na knjižni polici za vekomaj in kar lahko znova in znova z knjižne police tudi vzamemo in se vedno znova tudi potapljamo v te čudovite, likovne in poetične svetove. Moj naslednji izbor pa je knjiga Michaela Roeminga in sicer z naslovom Kodrček piše pižami. Knjigo je izdala Založba 1 za leta 2014. Michael Roeming pa je to knjigo tudi sam ilustriral, ne samo napisal. Gre za znanega, zelo znanega in priznanega avstralskega ilustratorja, slikarja, filozofa, političnega komentatorja, dokaj ostrega kritika družbe kot take, filozofa, skratka, človek ima širok razpon svojega znanja in vedenja in tudi izkušenj, doživel že marsikaj v življenju in seveda je posledično tudi ta knjiga ena izmed tistih, ki so rezultat njegovega razmišljanja. Pravzaprav gre o dveh likih, učitelju, modrecu, ki mu je ime Kodrček, ne, in pa seveda njegov nek način učenček, pižama. On je zenovski mojster, Kodrček je nekak zenovski mojster, vsaka zgodba namreč. Knjigo sestavlja 24 pisem in vsako pismo pravzaprav je neka meditativna zgodba, ki bi lahko stala sama zase. In človek, Michael Roeming, je zelo popularen in zelo znan, predvsem po svoji prepoznavni preprosti liniji, preprosti sliki, enostavnim črtam, ki pa so v bistvu dokaj izraziti in kakršnikoli drugih detaljev niti ne potrebujejo. In te prepričajo že same sabo, samo sabo so enostavnostjo in preprostostjo. Knjiga je doživela res velik, velik hit, še vedno je zelo brana, gre pa dejansko samo za iskanje, samo iskanje, za tisto naivnost, ampak ne otroško naivnost v življenju, gre za dušice, ki jih nekako ne opazimo, ki so vščas nekatere okrog nas in bivajo okrog nas, ampak jih nekako ne opazimo in to je hotel izpostaviti predvsem Michael. Češ ne, dajte paziti tudi na subtilnost, ne, na to, kar se dogaja okrog vas, tudi na nekaj, kar se ne vidi in kar se ne čuti, ampak se samo oddaja energija in kot sem že rekla, ne gre za tisto naivnost, otroško naivnost, ampak zrelo naivnost in seveda pristop k življenju, ki ti daje misliti in ki ti nekako odpira globje dimenzije v sebi, da se upaš spustiti v različne faze svojega razvoja in se z njimi nekako na koncu tudi spoprijeti, soočiti in jih sprejeti. Zelo toplo priporočam življenjske modrosti, ki so na neosiljiv način, a ljubek in topel in zelo poetičen napisan, čeprav ne zgleda tako glede na to, da zgleda kot neka stripovska verzija, pa vendarle so take bistre misli, ki se jih splača večkrat prebrati in imeti na polici. Moje tretje priporočilo je knjiga, ki me je dobesedno začarala. In sicer gre za roman Madeline Miller z naslovom Kirka oziroma v izvirniku Circe. V Sloveniji je izšla pred kratkim pri Založbi Sanje in sicer tudi v več različnih podobah. V tejle prestižni in lepi s trdnimi platnicami in dveh v različnih velikostih, ki pa sta podobni tele angleški izdaji, ki jo držim v rokah. In moram reči, da sta obe na svoj način izredno privlačni, posebni, skratka tisti knjigi, ki te enostavno pokličeta s polic, da jih vzameš v roke. In že sami naslovnici sta nekako skrivnostni, posebni, magični in govorita tudi o tem, kaj se skriva v vsebini. Namreč Madeline Miller je klasična filologinja,
in v svojih delih v bistvu predeluje nekako grške mite. Njen drugi bestseller roman, torej tak zelo znan roman, je The Song of Achilles, torej Ahilov spev. No, Kirka pa gre nekako v ozadje osebne zgodbe Kirke, torej najbrž se spomnite iz Odiseje, kot tiste čarovnice, ki je Odisejeve može začarala v prašiče. To pa je njena osebna zgodba, kako je prišla na tisti svoj osamljen otok, kako je bila izločena nekako iz družbe bogov, kako jo je osamila njena lastna družina, kakšne so njene notranje stiske, njene ljubezni, hkrati pa tudi njeno odkrivanje svojih moči, predvsem teh čarobnih moči. In zanimivo je tudi, kar je pritegnilo mene, kako spoznava rastline, torej zdravilne rastline, čarobne rastline in kako se uči z njimi rokovati. V glavnem res odlična knjiga, neverjetno branje in hkrati tudi res lepa, lepa paša za oči. Moja naslednja knjiga, malo za razbremenitev, pa je knjiga fotografa pravzaprav, Marka Krita, Angleža, ki se je odločil, ker je imel, nekako tako pojasnuje, ker je imel pa resnično odpor do branja kuharskih knjig, da bo pa on pa naredil neko tako knjigo, ki pa bo nekako parodija, pravzaprav že v samem naslovu, podnaslovu piše, popolna zgodovina svetovne književnosti v 14 receptih in to dejansko to tudi je. Avtor oponaša sloge zelo znanih klasikov naše svetovne književnosti, od Jane Austen do seveda Kafka, ki na naslovnici, pa do Irvina Welsha, Michaela Prousta, Markeza, Steinbecka, skratka vseh teh svetovnih imen in jih zelo, zelo, zelo prepričljivo oponaša njihov slog in tudi samo slikovna oprema, zaradi katere sem knjigo tudi izpostavila, je njegovo lastno avtorsko delo z aluzijami na znane slikarje, na znane umetnike, od Gauguina do Andyja Warhola, skratka, izpostavil je pravzaprav nekako res ta parodičen pristop k sami literaturi, medtem ko svinsko so pa recepti pravzaprav tudi zelo uporabni in se jih lahko kdo tudi posluži in poskusi, kako bi pa recimo jedli po teh receptih, ki jih je on nekako sam izbral, so pa njegovi avtorski recepti, oziroma nekaj jih je tudi receptov njegovih prijateljev. Knjiga je nekaj posebnega ravno zaradi takega kolaža oziroma njegovega lastnega pristopa in parodije oziroma po oponašanja umetnikov, ampak na tako kvaliteten in simpatičen način, da pravzaprav obstoji in ne razudeni, ampak še nekako bolj potegne, da boste morda tudi vi sami navdušeni doma, poskusili kakšen recept, pa ne samo to, tudi vzeli kakšno knjigo tudi v roke in primerjali njegov slog, kako mu je uspelo z dejanskim avtorskim opusom. Luškana knjiga, prijetna, tudi vizualno zelo simpatična, od založbe Vale Novak, ki žal ne obstaja več. Žal, ker so res izdali kar nekaj takih simpatičnih gradiv, ki jih sicer na našem tržišču ne bi imeli. Knjiga, ki izstopa, in jo je vredno, če še ne zaradi drugega, pa vsaj zaradi apetita prebrati. Naslednja na moji lestvici prelepih knjig pa je knjiga Pečat stvarjenja avtorice Elizabeth Gilbert, ki je izšla pri Mladinski knjigi. Avtorico gotovo bolje poznate po njenem res razvpitem romanu Jej, moli, ljubi, ki je bil tudi zelo uspešen, tak komercialno uspešen film. No, in zanimiva zgodba stoji za mano in tole knjigo oziroma za mojo bralno izkušnjo s tole knjigo. Namreč, brala sem jo v elektronski obliki,
Na dopustu sem si želela nekega lažjega branja, pa sem rekla, v redu, če je napisala Jej, moli, ljubi, bo gotovo tudi to neko lahkotno branje, da si malce odklopim možgane. No, pa sem se uštela, namreč ta knjiga me je v vseh pogledih presenetila. Najprej po vsebinskem, namreč je tematika izredno zanimiva, kot lahko vidite po naslovnici, ima veze z botaniko. In glavna junakinja, ženska, se rodi točno leta 1800, torej dogaja se v 19. stoletju in nekako tema zadeva tudi položaj ženske znanstvenice v takratni družbi, kako se uveljavlja in sicer ona je navdušena botaničarka, ki se zanima za orhideje, še bolj pa jo fascinirajo mahi, kar je neverjetno in pride tudi do res presenetljivih zaključkov, kar tudi bralca nekako povleče potem in v čudovitem prevodu Vesne Velkovrh Bukilica je res tako čudovito branje, v katerem enostavno uživaš v jeziku. No, kar me je pa presenetilo potem, ko sem za e-knjigo vzela v roke tudi fizično knjigo, pa je njen čudoviti izgled, ne le na prvi strani, marveč tudi na notranjih straneh, je opremljena s takimi čudovitimi botaničnimi ilustracijami, tudi vmes se najdejo in pa takole na platnicah so take čudovite orhideje in tudi sama knjiga posnema neko staro botanično enciklopedijo. V glavnem res tak bralski užitek na vsebinskem kot tudi na vizualnem nivoju. Moja četrta knjiga, ki sem jo izbrala, pa je res en tak literarni, ampak ne je v bistvu literarni, predvsem slikarski likovni presežek na nek način. Avtorica in ilustrator pa slikarka te knjige je slovenska Kitajka, oziroma Kitajka, ki se je poročila Slovencem in že od leta 1983 živi v Sloveniji. Gre za Huiqin Bang, zelo znana umetnica, tudi grafičarka, ilustratorka, filozofinja tudi na nek način preko umetniških del, kar je tudi izrazito vidno v njenem delu. In sicer posebnost te slikanice, mimo grede bila je tudi ta nagrajena, seveda upravičeno, ker je izredno lepa, kakovostna, podrobna in seveda, da ne pozabimo povedati, o čem sploh govori o prvemu slovenskemu, oziroma enemu glavnih osrednjih slovenskih znanstvenikov na Kitajskem. In sicer gre za Ferdinanda Luština Hallensteina, ki je pač Slovenec v prepovedanem mestu. Visoko cenjen pri cesarju kitajskemu, visoko cenjen v kitajski družbi. Skratka, bil je filozof, popotnik, v končni fazi tudi jezuit, misionar, skratka človek mnogih znanj, diplomat, politik, na vseh področjih je deloval in ona se je nekako si zadala cilj, da bo poskušala približati slovensko-kitajsko kulturo in se nekako malo bolj izpostaviti tudi vlogo Slovencev na tisti mala slovenska deželica, prisotna z veleumi v veliki Kitajski. Avtorica oziroma likovnica je uporabila tehniko, ki se pravzaprav čedalje manj uporablja oziroma je dokaj nepoznana in sicer gre za staro kaligrafsko tehniko, pa ne samo to, da je uporabila tehniko, gre za to, da je tudi, sicer to seveda ni videti, ampak je uporabila tudi pristni kitajski papir, ki se izdeluje prav posebnem postopku delave. Ni običajna podlaga za kaligrafijo, ni običajna, tudi pisalo ni bilo običajno, niti tinta ne običajna, skratka, gre za izvrstno umetniško delo, zasnovano resnično od nič na 100% kvaliteti, na 100% pristnosti in kot vidite, je sporedno ob slovenskem tekstu, seveda tudi v kitajskih pismenkah, dodana
dodana besedila, tako da se pravzaprav lahko bere usporedno in kitajsko in slovensko verzijo, kar pomeni, da bodo tudi Kitajci na kitajskem lahko to knjigo vedno zeli v roke in še zraven in jo jemljajo v roke in tudi zraven potem prebere tudi kakšna beseda v slovenščini, da ni samo tuja. Gre res za izjemno gradivo, ki se jo resnično splača in še tako samo vsebinsko prepoznati Hallersteina, ki je v bistvu nekako preveč zanemaren oziroma preveč pozabljena oseba, ampak poleg tega, poleg njegove knjige, je pa potem še samo mimo glede omenim, če bi to še naprej želel uživati v teh biografskih ilustracije, s katerimi se ona nekako ukvarja, potem pa tudi zgodba o Almi Karlin, podoben način, podobna tehnika in ali pa o Marco Polo. Skratka, gospa obdeluje znamenite osebnosti na izjemen, unikaten, poseben, kvaliteten in zelo korekten način, ki je knjiga, ki jo veseljem po njej posegamo in samo občudujemo samo ilustracijo, niti ne samo vsebine. Tako da knjiga za imeti razstavljeno na polici tako, ne zgolj s hrbtom. In še zadnja z moje strani je ena drobcena knjižica, zares drobna, ampak prečudovita in po drugi strani široka in vseobsežna, kar se tiče njene umetniške vrednosti. In sicer gre za knjigo Carlosa Marije Domingueza Hiša iz papirja. Ilustriral jo je Peter Sis, izšla pa je pri družbi Piano. In sicer gre za knjigo, ki govori o tem, o čemer midve danes govoriva, in sicer o neskončni ljubezni do knjig, pa ne le ljubezni, mogoče kar obsedenosti. In sicer knjiga sledi več takim obsedenim bralcem, zbirateljem knjig, ki se jim zgodijo nenavadne stvari. Recimo, da ob branju poezije Emily Dickinson nekako pozabijo gledati na cesto in jih povozi avto. Ali pa da enostavno doživijo živčni zlom, ko jim zgori njihov katalog svoje knjižnice. V glavnem, res take neverjetne zgodbe. Knjižica se bere skoraj kot neka detektivka. Tisto, kar jo pa odlikuje, je pa neverjetna ilustracija Petra Sisa. Gre za ilustratorja čeških korenin, sicer živi v Združenih državah, in te njegove ilustracije so neverjetne. Gre v bistvu za risbe, ki pa imajo take podrobnosti, sedaj na ekranu vam tega ne morem pokazati, vendar vam priporočam, da ga malo raziščete tudi po spletu. V glavnem njegove ilustracije so polne nekih podrobnosti, ki jih mogoče zagledaš, šele ko knjigo bereš drugič, tretjič, in so res čudovite, no, in jaz moram reči, sem postala kar njegova oboževalka in sem si recimo kupila tudi druge knjige, recimo to je knjiga Jorgeja Luisa Borgesa The Book of Imaginary Beings, tudi šla pri Penguinu, tudi zelo lepo ilustrirana, ali pa recimo knjiga The Tree of Life, Drevo življenja, ki opisuje Darwinovo življenje in je res polna enih res drobnih takih natančnosti, ki govorijo zgodbo sama zase. No, zelo priporočam pa tudi recimo pesniško zbirko Zborovanje pticu, ki je tudi v prevodu v slovenščini, tudi z njegovimi ilustracijami. V glavnem res Hiša iz papirja je knjiga za prave bibliofile, tako da tudi, če kdaj potrebujete idejo za darilo, kaj podariti enemu velikemu bibliofilu, je to res taka lepa ideja.
res čudovita knjižica. Tako in še moja zadnja knjiga, moj zadnji izbor za finale, pa je poezija. Poezija Srečka Kosovela z naslovom Barš enako konc, izdala pa je založba Miš. Tudi ta knjiga, kot večina tistih, ki sem jih danes predstavila, bila nagrajena na knjižnem sejmu in seveda morda kdo od vas prepozna slog, za njo stoji Damjan Stepančič, znan in zelo priznan in seveda ga posod videvamo nekako veliko količino slikanic in samih avtorskih del naredil in njegova oblikovna zasnova je zelo, zelo podporo Kosovelu in Kosovelu poeziju. Samo mimo kde na hitro samo razložim, zakaj, kaj pomeni Barš in konc. Gre za to, da gre za zbirko poezije, ki jo je izbral dr. Igor Saksida, z namenom prilagojeno mladim bralcem, ampak gre za današnji čas, za družbeno-kritično stališče, družbeno-kritičen pogled in lahko v bistvu kar preberem, kakšno vprašanje si bi lahko moral pravzaprav postaviti človek vsak dan znova. Ali si novi človek? Vprašaj se vsak dan. In nekako odgovor, ne? Je tudi Kosov odgovor, pred tolikimi tolikimi leti, je, ne, da nobena doba ni bila še nikoli tako velika po svojih vprašanjih in tako bedna po svojih odgovorih na ta vprašanja. Skratka, gre za izbor poezije, izvrstno podkrepljen Stepančičevimi kolaži, od izdelanih, detaljno izdelanih, no kot za naložce, nobena noče odpreti, detaljno izdelani detaljnimi podatki, slikicami, kolaži na splošno, pa tudi čisto enostavnimi črtami. Gre za res izjemno oblikovano knjigo, če veda človek ima pač res občutek in tekst sledi tudi po sami konstrukciji, ne? Sama konc, ne? Že se vemo, da je nekako alternativa. Medtem ko baš, ne, pa pomeni pač žamet, mehkoba, impresija. Tako da tukaj se je nekako skušal v tej knjigi združiti impresionizem, pojenjajoči se impresionizem Kosovela z novo dobo, z novim človečanstvom, kot se on nekako naziva. In kot finale, nekako sem, še hočem za ilustracijo, ne, s Kosovelom popijemo eno kavico in nekako z njim zaključimo to najino predstavitev. Bi pa samo še prebrala tole citat, kaj si nekako Kosovel v svoji lastni, v lastnem sentimentu, zakaj kava, zamislil. In sicer, samo kratek stavek, mogoče, mogoče, a za sedaj ti, sentimentalni mladenič, s tem misli sebe, z Bogom, torej se poslavlja od Barša, mogoče se zopet najdeva pri čaši čaja ali pa pri beli kavi v kavarni in zopet kaj več spregovorila. Zdaj, ko so kavarne spet odprte, bi to še šlo, ne? Skratka, na zdravje s kavo, na zdravje s Kosovelom in vzemite knjigo v roko, če že ne, drugega pa tudi zaradi poezije, ki je vedno in bo trajno navdihujoča in spremljujoča naša življenja. Takole, prišli smo do konca druge epizode. Midve so bile zelo, zelo veseli vseh vaših pozitivnih odzivov, ki smo jih prejeli tako preko virtualnega sveta kot v živo in se bova trudili še naprej, čeprav smo tokrat potrebovali nekaj več časa za ta posnetek. Vam obljubljava novega že kaj kmalu. Saj se približujejo poletne počitnice, tako da res še enkrat najlepša hvala za vse vaše odzive. Jaz pa samo še to dodala, da nekako vam polagava na srce, da tudi če imate vi kakšen predlog, kakšno idejo, kaj za vas lepa knjiga, kaj vam pomeni naslovnica oziroma sama oblikovalna zasnova, prosim nam sporočite, namignite tudi za ostale potencijalne bralce in uporabnike na nek način, tako da se bomo skupaj izmenjali mnenja, podelili svoje vtise in nekako resnično dali knjigi tist pomen in tist energijo in poanto, ki nekako si zasluži in jo vsi od nje iščemo, po njej hrepenimo in končno pazi, zato tudi beremo. Tako je. Na knjigo.
Tako na knjigo res komentirajte, delite, res bomo veseli tudi vseh odzivov, tudi še naprej. Najlepša hvala za vašo pozornost in se že veseliva naslednjega snidenja. Hvala, adio! Adio.